Z nami je Spodbor od Pahor. Pozdravljeni še enkrat. Hvala. Kot sem že rekel, namen današnjega povabila k nam v studio je tudi eno darilo, ki smo ga pripravili za vas. In sicer smo izvedeli, na uho nam je prišlo, da ne boste izdali koledarja za leto 2017. Pa vsega še nikoli nisem. Vsi drugi so ga, ampak so to pripisovali meni, ker domnevajo, da sem tako ničimer, da bom sam sep izdeloval koledarje. Lepo vas prosim, zato pa imamo Denisa Avdića. Ja, no, lagati, to. Lagati tudi ni lepo. No, tukaj smo, mi smo poslušalci. Ne, halo? Ne, to je sam, kako bi rekel, fraza. A ja, okay. Ja. Mi smo izdali koledar, poslušalce smo pozvali, dobili smo ogromno enih fotografij, očitno ste res zelo veliko med ljudmi. In so nam pošiljali fotografije. Tole je januar. Hmm. S kom ste tole? To je nek neznanec, ki se predstavlja za Denisa Avdića. Tukaj sva se slikala, predsedniška kampanja je bila za vaš prvi mandat v studiju. To je bilo oktobra 2012. Ja. Takrat je pač Borut Pahor upravljal razno razna dela in med drugim se je tudi preizkusil kot radijski voditelj. Tukaj smo vam že označili pomembne praznike in sicer 26. januar Matjaž Lovše praznuje, prineste kasete. 31. januarja sem pa jaz, imam rojstni dan, rad poslušam Beatle. Pa 2. januar je označen spet doma. Potem gremo naprej. Tukaj imamo februar. S kom ste tole? Mislim, najprej ne vidim tako daleč. Kako? Pa ne morete biti predsednik. Če ne vidite pred sabo. Tole je... To je domnevan den gospod, ne? Ja, en gospod. Pa zgleda kao v planici. Gospod pa planica. V planici je bilo, ja. Josip je tole, ne de? Josip je tukaj? Ja, Josip je tukaj. Josip. Hvala. Kar prijete zraven, kar do mikrofona, Josip. Josip, je namreč vi ste rekli, da je prišel gospod Pahor do vas v planici, da je želel se slikati z vami, ne? Ja, res ja. Ja. Pač. Je rekel, Josip, tist legenda, ne? Tako, točno tako. A lahko povem eno mehno anekdoto iz tistega dne? Lahko. Tist dan je pred mano stal 4-leten otrok. In je vstal pred mano in je rekel, poslušaj ti, je rekel, tist predsednik, ne? Se je rekel, res je. No, je rekel, zdaj mahaš Petru Prevcu. Čez 10 let bom pa jaz svetovni praviš, pa men maho. Lepo, upam, da se bo to uresničilo. Hvala lepa, Josip, gremo naprej. Smo pri marcu. Joj, gledajte tale selfie. Čudovito. To je v predsedniški palači, ali kaj? Ja, predsedniški palači. Kdo pa je to? Aha, okay. Krče pri mikrofon. Ti pa si? Samo, me veseli. Samo? Kako je bilo tole? Nam malo razložiš? Ja, v bistvu, imeli smo en event, ustvarjalnikov event. Imeli smo ustvarjalnikov event, startup vikend je bil. In konc event je bil še en krajši networking. In sem probal selfie dobiti. Ampak pogledaj, kako si se ti slikal z predsednikom? Svaka mi čas, ne? Livestreamate na Facebooku Radija 1 in na naši spletni strani, mislim, to pa je selfie, ne? In Pahor gleda drugam. Ja, tebi je bilo eno lepo dekle. Bože. Hvala, ki si prišel. Ja. Že mami. Gremo naprej. April. Kje je bilo pa to? To je bilo, mislim, da je bilo med opravljanjem mojih del. Ja, je zagotovo. Ali je pekarna ali je pa nekaj. Pišete, na kapcah piše Terme Ptuj. Mislim, da je ena kuhna. Aha, okay. Kdo je to? A imamo tukaj gospe, ki so se slikale? Ne. Ok, gremo naprej. Gremo na Maj. Maj, to je pa, evo, to boste pa vedeli. To je, kje sem že videl tega gospoda? Mislim, da je tukaj nekaj. Tukaj. Gospod? Ja. Mislim, da je bil tudi zadnjič na dnevu odprtih vrata, ste bili, ne? Ali se motim? Ne. A kje so se videla? Mislim, da... A vidite, se vas ne spomne? No, vedi, zakaj sem se vas zapomnil, ampak nekako ste se mi... Neki, ne mu zdaj povedati. Neki, veliko krat ga obiskujete, ker se vam nekaj pokvari. Ne, on je kolesar sicer in ima kolesarnico pod kako uradom. Kako se spomne? Tanje, ampak a niste bil zadnjič na dnevu odprtih vrat? Drugače pa jaz vedno vas obiščem. Vedno, ko grem do Tanje, v odvetniško pisarno, hvala. Gospod ima stara kolesa, še starejša, kot jih imam jaz doma, in je vedno zelo prijazen z mano. Jaz mu poskušam vračati to ljubeznivost in vedno poskrbi tudi za Tanjo, da ji vrat odpre, če je treba ali karkoli. Tako da ne poznam zelo veliko tako prijaznih ljudi. Hvala. No, lepo, lepo. In enkrat mi je zrihtal celo neko pijačo. Aha, ok, ne bomo, to nam je tudi povedal. A, res? Vemo, kako se je končal. Ne, jaz nisem imel neče od nekaj, ne vem ali pola. To je domači sok, ki ga jaz naredim iz svojega grozdja. Ja, zelo je prijazno. Aha, iz svojega grozdja. Ja. Mhm. Ja. Izabela. Aha. Izabela. Enkrat kuhano. Iza čega? Aha. Hvala lepa. Gremo naprej. Prosim. Juni. Hvala.
Zakaj vas poželimo gledati ti dve gospe? Ne? Sliko se je v sredini, dve gospe sta na levi in desni strani. To je bilo after. Kje ste gospe? Kje pa sta? Oh, a kar prita, kar prita bliže. Kje ste se to slikali? Na bencinski. Na bencinski ste ga ujele. A ste tankali? Ali ste šli sam po kaj, ker vam je zmanjkalo doma? To se mi kar pogosto zgodi, mislim, zdaj se malo hvalim, ampak je res. Na bencinskih vedno moramo ušteti še kakšno minuto za kakšno fotkanje. Tako da. Aha. Ampak to sem rad storil za gospe, ker ste bili zelo prijazni. Mislim, da ste kupovali srečke, ali ne? Na dopust smo šli in je bil super začetek. Je bil? Na dopust. Kje pa je bilo tole? Vogrsko. Aha, kaj pa je on delo ni povedal? Mislim, kaj je da je kam je piškotke kupil za domov. Piškotke za domov? O, lepo, hvala. Gremo naprej, smo pri Juliju. Se mi opasja sreča s tem odgovorom. V kratkih hlačah ste nekje. Kje je to bilo? Stroga poza. Kje ujameš predsednika s kratkim hlačem? In poličke so odzadi. Dobar sadržaj mijenja pogled na svijet odzadi piše. Kje je to? Kje sta se to ujela? Midva sta se pa srečala v Umagu. Umagu? Točno. Aha. Ok. Jaz sem mislil, da bo to zadržala zase, ampak dobro. Treba kar na glas povedati, ja. Oba mirno, okay, okay. Oba mirno stojite. Hvala lepa, gremo naprej, smo pri Augustu. Oh, zgorej brez. Zgorej brez ga imamo. Pa kje ste me pa to dobro? To pa tudi jaz ne vem. Kje je to? Kdo se je to slikal? Ja? No? Ja, zdravo. Živjo. Ime živjo. Pa odkot pa, kje ste se slikala? Ja, to v bistvu, mislim, da tudi slika pove, da bil sem tam, ampak psihično pa ne, zato ker tudi se po Čehvi, da smo ga mičkaj nazdravljali. Tudi ti ne veš, kje je bilo tole? Mislim, da je bil Simonov zaliv. Aha. Ja, jaz sem prišel z Ljubljane s kolesom, to se vidi iz kolesarskih hlač. Aha. Ne, mi ste se potapljali, pa smo se slikali, pa mi pa varostniku doleko, ampak slika je že narejena. Mislim, tukaj gre za škandal. Tako da ne zdrav tudi tvarno sliko. Ok, september. Ja, povejte, kje ste se to vi z njim slikali? Gospa, slika kako? Je nastala septembra tega leta. Ja? In sicer tlele 10 metrov naprej. Aha, kaj se pa počel? Ene mlade punce so se hotele slikati s predsednikom, so kričale. Daj nas slika, daj nas slika, in jaz sem jih slikala, pa sem pa rekla, da še jaz izkoristim priliko, ne? Aha, in je rekel, da je bil takoj za. Ja, ni problema, še on je pritisnil na, ker sem prekratka. Ja, on je pa kar mislim, za radije pa gledalce treba povedati, da sem pritisnil in da sem bil zgoraj brez zgoraj oblečen. Zgoraj bil oblečen. Ja. Tole je pa že oktober. Delovska. Ja. V delovski obleki ste pa zaščitna očala, imate pa zaščitne rokavice. To je pa kje? To smo delali, mislim, da očala, ne. Očala ste delali? Ja, nismo. Ne? Kar povejte, kar stopite zraven. Vi ste se z njim slikali. Kaj pa je bilo to? Moje ime je Oliver, prihajam iz Reč. Ste malo pozabili? Gledajte, jaz sem bil leta sem bil, Petra, na 211 dogodkih, ne? 219 dogodkih. Samo na dogodkih, kaj šele na vseh drugih sredstvih. Ampak tega pa ne pozabeš, tega to ste bili pa sam enkrat oblečeni, jaz ne verjamem, da ste bili večkrat kole oblečeni. Mislim, v kaj jaz nisem oblečen. Tako da, to je lep kraj, vam lahko rečem. Kaj povejte? Vino je znano. Ja. Ne, to ne pozna. To vse moje sodelovke poberem. Pri mojemu tastu delavnici. Kaj ste pa delali? Zelo težko ste dobili delavnico, on vam je pa odobril, da ste lahko prišli noter. Kaj pa je delal? Kaj je pa popravljal? Dejansko je stole obnavljal, pa prodajal na dražbi, ker je pomagal. Dejansko lesarski podjetje, ki je šlo v stečaj iz Rogaške in ste jim pomagali. To je bila neka dobrodelna stvar. Tako, super. Tako. V času kampanje. To je bilo leta 2012, tako, ljudje božji. Ja, ne morete si vsega zapomniti. In smo že pri novembru, tukaj ste pa z enimi ogromnimi ljudmi nasmejani v snegu. Kakšni hudi stalingi, usnjena jakna. Ja. In tukaj smo vam tudi označili, 7. november, revni milijonar praznuje, darilo pričakuje. Ja. Običajno imam to jakno samo, ko gre za kakšne resne stvari, tako da dvomim, da je šlo za kakšno zabavo. Mhm. In lahko kdo tudi pomaga. Tega gospoda, ki je danes, ki je na fotografiji, ga danes ni tukaj. To je moglo biti v času kakšnega žleda ali kaj takega, drugače no. In kaj pa decembra? Decembra pa ni. Ja. In to fotografijo bomo zdaj skupaj naredili. A, cool. A gremo. Ja. Hvala lepa za obisk.
Hvala vam. Radio 1 in najdaljši Denis Audit Show vseh časov. 28 ur dobrodelnosti z DM.